Kratko. Samo še 2 stavka mu povem. No, ne vem, ampak to ga morate vprašati, to morate Janeza vprašati, zakaj ga ni bilo. Bil je večkrat, nekajkrat ga ni bilo. Janez Janša je bil verjetno lani zadržan zato, ker so ga pošiljali na Dob. Z podobnih razlogov sem tudi jaz lani zadržan. Ampak zdravstvenik seveda. Ne vem, včasih se mi zdi to pozivanje k enotnosti iluzija, glede na razmeroma velika nasprotja, politična nasprotja, tudi konceptualna nasprotja. To, da nismo sposobni najti skupnega imenovalca, kar smo bili delno sposobni pred 25 leti, je vračanje v stare tirnice slovenske politike, ki je praktično zamudila vse zgodovinske priložnosti pred drugo vojno, po drugi vojni in v spletu nekih zelo, bom rekel, različnih okoliščin pred 25 leti nam je uspelo poriniti nogo med vrata, zato da smo to državo naredili samostojno in to, kar sem rekel prej, resno mislim, da je z te oddaljenosti 25 let tisto podjetje, ki nam je takrat uspelo, zgleda še vsak dan bolj fascinantno. Jaz tudi ne. Veste, zgodovina in materiali, ki postajajo dostopni po dolgem času, relativizirajo velikokrat tudi velike zgodovinske persone. Tako da je to samo deloma res, kar pravite. Seveda nimamo izkušenj, nimamo neke svoje lastne zgodovine državnosti, ta je zelo kratka. Imeli smo pa ljudi, ki so bili v položajih in, bom rekel, so imeli moč, da bi te stvari lahko spreminjali tudi v preteklosti in jaz upam, da bodo tudi danes izrabili in uporabili to priložnost. Ne s prav velikimi pričakovanji. Ne z velikimi pričakovanji, ukvarjam se s svojimi problemi, ki mi jih je povzročila prav ta politika, tako da težko komentiram kaj drugega. Hvala lepa.